Moja Semba je bolj kot filmska pripoved glasbena kompozicija, ki v ritmih repa in angolskega ustnega izročila pripoveduje o vsakdanjem življenju delavskega razreda v Luandi. Kaj pravzaprav je Semba in kakšen pomen ima danes v Angoli? Ugo Salvaterra. Semba, today, yesterday and tomorrow, hopefully. Semba je danes, bila je včeraj in upam, da bo tudi jutri, angolski ekvivalent sambe. Je glasbena vibracija, morda celo najuniverzalnejši ritem odpora. Semba je glasbeni žanr, ki najbolj povezuje Angolce. V kontekstu mojega filma pa je predvsem metafora. Moja Semba, moj ritem, moja identiteta. In terms of my film, it's a metaphor. So my Semba, my rhythm or my identity per se, something like this. Sembo so portugalske kolonialne oblasti zatirale. Throughout the liberation movements, when Angola was fighting to become independent. Med osvobodilnim bojem za neodvisnost Angole, ki je bil najintenzivnejši v letih od 1961 do 1974, preden je država leta 1975 postala neodvisna, so portugalske oblasti sistematično zatirale lokalno kulturo. Pogosto pravimo, da so prihajali s puško v eni in Biblijo v drugi roki. Da bi lahko vladali, so morali najprej izbrisati identiteto. Semba je bila prva zares popularna glasbena zvrst, ki je nastala v Angoli. Združila je številne tradicionalne in folklorne glasbene izraze iz različnih delov države. Rodila se je v urbani Luandi, kjer so se srečevali zvok in kulture različnih ljudstev. Prav na koncertih Sembe so se širila tudi prva revolucionarna sporočila. Boj za neodvisnost je potekal prek sporočil, skritih v besedilih pesmi, pa tudi prek organiziranja ljudi. Lahko bi rekli, da je bila Semba eden ključnih dejavnikov pri oblikovanju narodne zavesti in pozneje tudi pri doseganju neodvisnosti. Zato jo uporabljam kot metaforo. Prek glasbe, umetnosti in kulture ljudje najdejo svojo identiteto. Iz tega pa lahko zrasteta tudi politična in družbena emancipacija. To so tudi osrednje teme filma in poti njegovih likov. V filmu rap ni samo glasbeni žanr, temveč nadaljevanje ustnega izročila in morda tudi oblika kolektivnega spomina. We can say this. Traditionally, I come from a hip-hop background. Most people that were born in the 80s. Lahko bi rekli tako. Sam izviram iz hip-hopovskega okolja. Za večino ljudi, rojenih v 80-ih letih in pozneje, sta rap in poezija nekaj povsem samoumevnega. Naš prvi predsednik, Agostinho Neto, je bil pesnik. Mladi v Angoli danes izvajajo kulturo, hip-hop ali afro-house. Vsi smo pripovedovalci in pesniki. Za Afričane je izražanje z rapom zelo organsko. Ena izmed tem filma je tudi vprašanje, kako mladi Afričani živijo danes. Zdelo se mi je smiselno izhajati iz svoje lastne izkušnje. Tudi sam sem odraščal v pisanju besedil in repanju, to mi je pomagalo razumeti svet okoli sebe. Enako počnejo tudi liki v filmu. Zato film postane tudi svojevrsten muzikal. And the characters in the film do the same, so it becomes a musical in the sense as well. Glavni junak filma je mladi pesnik z albinizmom, ki ga družba izključuje. Njegova pot pa je tesno povezana s samo Luando, ki je v filmu skoraj samostojen lik. Kako je Salvaterra pristopil k upodobitvi mesta in kako je njegov portret Luande drugačen od zahodnega pogleda pri upodabljanju afriških prestolnic? It's impossible to have a Western gaze or whatever gaze or Eastern gaze, because I'm very Angolan, right? So I'm an African and zahodni pogled. Zame je pravzaprav nemogoče imeti zahodni, vzhodni ali kakršenkoli drug tuji pogled, ker sem Angolec z vsem svojim bistvom. Sem Afričan. To je mesto, v katerem sem odraščal, mesto, ki ga imam rad. Zato razumem, kako deluje. Lahko rečem, da kot scenarist in režiser skozi leta razvijam svoj filmski jezik. Ne maram primerjav, toda morda bi ga lahko opisali kot nekakšen magični realizem. Moji filmi so zelo duhovni. Ukvarjajo se z iskanjem neke oblike zdravljenja, tako notranjega kot zunanjega.
To se kaže v poti likov, pa tudi v tem, da je Luanda v filmu skoraj samostojen lik. Mesto sem želel posneti zelo stvarno, zelo zemeljsko, hkrati pa tudi nekoliko magično. Ta magični element izhaja iz tem filma. Glavni junak je pesnik z albinizmom, ki je pesnik prav zato, ker ga družba izključuje. V besedah in izražanju išče smisel sveta in samega sebe. Tu se izrazi bolj magična, filmska razsežnost. Vsakič, ko izrazim svojo umetnost, sem želel te trenutke prikazati nekoliko bolj magično. Gre za nekakšen hibridni filmski jezik, ki ga uporabljam v filmu. Hkrati pa razumem mesto. Luanda je zelo živahno mesto. Podsaharska Afrika, Angola, smo zelo barvita dežela. Naša tradicionalna jed, mufete, je rumeno-oranžna. Ima okoli 5 različnih barv, skoraj kot mavrica. Želel sem ostati zvest temu, kar smo, in hkrati prikazati to pestrost in barvitost, obenem pa ostati zvest svojemu filmskemu jeziku. I wanted also to reflect this multicolor type of thing while being true to my language at the same time. V spremljevalnem programu festivala je bil na ogled tudi dokumentarni film Moji armenski duhovi francosko-armenske režiserke Tamare Stepanjan. Osebno in hkrati zgodovinsko potovanje skozi pozabljene zaklade armenske kinematografije, ki ga režiserka oblikuje tudi kot pogovor s svojim pokojnim očetom, nekdanjim armenskim filmskim igralcem. Je film lahko tudi praksa žalovanja ali pa nadaljevanje odnosa z neko osebo tudi ko ta umre? Actually, it's exactly very true what you say, because when my father died, I started looking into his pictures, and then the pictures led to videos, the videos led to cinema. Pravzaprav je to, kar pravite, povsem res. Ko je oče umrl, sem začela brskati po njegovih fotografijah. Fotografije so me pripeljale do videoposnetkov, videoposnetki pa do filma. Spoznala sem, da moram ta pretrgani dialog z njim, ki je bil zame zelo boleč, nadaljevati. Edini način, da sem ga lahko zares nadaljevala, je bil film. Film je moj medij. Vsakdo izmed nas ima svoj medij. Lahko je to zvok, glas, slikarstvo. Moj je film. Spoznala sem, da je to način, kako dialog nadaljevati, ne pa ga pretrgati in ga morda tudi ponotranjiti. Film je namreč hkrati osebno, kolektivno, zgodovinsko in filmsko potovanje. Vse te plasti se prepletajo med seboj kot dolg šal. Tako se osebni film spremeni v kolektivnega. Vsaj upam, da je tako. Vsekakor gre za proces žalovanja. Mislim, da ima žalovanje veliko korakov, plasti in oblik. Meni je ta film pomagal. Hkrati pa sem ugotovila, da ne govori le o mojem žalovanju. Po projekcijah k meni pogosto pristopajo ljudje, ki jih ne poznam, največkrat ženske. Objemajo me, jokajo in mi povedo, da jim je film pomagal žalovati za njihovim očetom. Zato močno verjamem, da to ni več samo moj film. Film, ki sem ga ustvarila, zdaj dajem naprej drugim. Veseli me, da lahko, čeprav je za mnoge čustveno zelo zahteven, prinese tudi olajšanje. Sometimes it can be very difficult emotionally for people, but I think it's also kind of relief sometimes. Naslovni duhovi se lahko nanašajo na pokojne, na filmske podobe, na kinematografijo ali celo na preteklo dobo in državo, ki je ni več, sovjetsko Armenijo. Actually, it's all what you said in one word, definitely, because it's first of all the grieving of an era, also this era of Union, Soviet Union. Pravzaprav je vse, kar ste našteli, zajeto v tej eni besedi. Gre za žalovanje za neko dobo, za obdobje povezanosti, za Sovjetsko zvezo in za veliko kinematografijo, vendar brez idealiziranja ali nostalgije. Vsi vemo, da je bila sovjetska doba zelo zapletena. Hkrati pa vemo, da je prav v Armeniji omogočila nastanek izjemne kinematografije. To je bila kinematografija pod nadzorom in represijo, vendar so umetniki kljub temu znali ostati ustvarjalni. Mislim, da tudi o tem govori film.
Gre za žalovanje za to dobo, za mojim očetom, pa tudi za generacijo moških in žensk, ki so živeli v tistem času, igralcev, igralk, tehnikov. Torej ne le za tistimi, ki jih vidimo na platnu, ampak tudi za tistimi, ki so ostali za njim. Gre tudi za državo. V filmu govorim o Armeniji in o genocidu. To je zame pomembna tema, čeprav o njej v filmu ne govorimo veliko. Zelo me je zanimalo tudi vprašanje, kako je Armenija politično sploh lahko obstala. Tudi to je zame politično vprašanje. Kako je lahko preživela v tako strogem sistemu, ne le na ravni kinematografije, ampak tudi kot država. Vse to je prisotno v filmu, vendar ta ne govori le o žalovanju. V nekem trenutku preide na drugo raven, na raven spominjanja, upiranja pozabi in prenašanja naprej. Zame je bilo zelo pomembno vzbuditi zanimanje za armensko kinematografijo in armensko zgodovino. Vsi ti filmi obstajajo v 35-milimetrskih kopijah. Mi, Armenci, zanje vemo, drugod pa jih skoraj nihče ne pozna, razen Paradžanova. Seveda je Paradžanov mojster, mit, velik umetnik, toda ni edini. To je bil moj način, da povem, imamo vse te zaklade. Ko odpreš škatlo z njimi, ugotoviš, da so prašni, umazani, načeti. Treba jih je očistiti. Zame je bilo to kot odpiranje čarobne skrinje, polne biserov, prekritih s prahom. Enega za drugim sem jih čistila in predstavljala gledalcem. Upam, da film v ljudeh vzbudi radovednost. Zdi se mi, da se to res dogaja. Na festivalih me po projekcijah pogosto sprašujejo za seznam filmov, ki jih omenjam, ker si jih želijo ogledati. To je lep občutek. Lepo je vedeti, da lahko v ljudeh prebudiš željo po odkrivanju in učenju. V tem je nekaj skoraj pedagoškega. Zato film presega samo žalovanje. To be curious of, to learn, there's something pedagogic also in it. So yeah, it goes beyond grief. Za film je Tamara Stepanjan pregledala obsežen arhiv armenskega filma, več kot 200 naslovov. Filmi v njem tako delujejo kot osebni spomini, pa tudi kot oblika kolektivnega spomina celotne skupnosti. Arhiv lahko v tem smislu razumemo kot živ organizem. Of course, I think that archive is a living organism and I think we need to make even more films on archive. Vsekakor. Prepričana sem, da je arhiv živ organizem in da bi morali posneti še več filmov, ki izvirajo iz arhivov. To sem spoznala, ko sem se vrnila van. Nekaj čarobnega je v tem, da vzameš nekaj, česar ni več, in mu daš nov pomen, novo življenje. Jaz naredim nekaj, potem pride nekdo drug in ustvari nekaj povsem drugega. Tako arhiv postaja kolektiven, pridobiva nove pomene in nove plasti. Verjamem, da lahko z arhivom vedno znova pišemo zgodovino. Zanimivo je, da velik del tega gradiva pripada državi, ki ne obstaja več, Sovjetski zvezi. Danes pa je še vedno tu. Seveda moramo za uporabo plačevati pravice, vendar iz njega ustvarjamo nova dela. Arhiv je živo telo, živ organizem. Bolj, ko ga uporabljamo, bolj ostaja živ. Zagotovo bom posnela še kakšen film, ki bo temeljil na arhivskem gradivu, čeprav je bil ta proces zelo naporen. Pogledati sem morala več kot 200 filmov, delati zapiske, jih analizirati in razumeti. Potem sem pripravila izbor ter ga pokazala montažerju, ki ne govori armensko, zato sem mu morala vse sproti prevajati. Ko ustvarjaš film, si na začetku precej sam, potem pa film postopno začne pripadati tudi drugim. Čim bolj sem sodelovala z montažerjem, producentom in drugimi, tem manj je bil film samo moj. Danes ne pripada več le meni, pripada tudi vam, občinstvu, vsem, ki ga gledajo. In vsakdo si iz njega odnese nekaj svojega. Moji armenski duhovi bodo v Izoli na sporedu ob 3 v kinu Odeon. Istočasno bo v Kulturnem domu na ogled najnovejši film madžarskega režiserja Lasla Nemeša Sirota, potem pa še avstrijski film Ko te je strah, globoko vdihneš in se nasmehneš,
Zvečer pa še srbsko-hrvaški dokumentarec Jugo gre v Ameriko. Zgodba 4 milenicev iz Beograda, ki z Jugom, nekoč razglašenim za najslabši avto v zgodovini, prečkajo Združene države od enega konca do drugega.